Servus vsi, dobrodošli na mojemu kanalu in pozdravljeni v novi Farming Simulator epizodi. Dan začenjamo še v istem dnevu kot prejšnjič in danes bom jaz tisto, kar prejšnjič nisem naredil, če se gremo pogledati v naš 6R traktor, ki ima še tule, ja, približno pol polja za zmulčat, no danes bomo začeli direktno s tem drugače. Če ste novi na kanalu, se ne pozabite naročiti, stisnite like in sharejte tale video za več podobnih. Zdaj pa prejšnjo epizodo smo tako srečeno imeli dve polje, oziroma pač tolo, polovico polja in še eno polje, ki smo ga zmulčali, pa nisem naredil nobenega timelapsa. Pa sem rekel, zato veš kaj, dajmo zdaj, dok smo še v septembru, narediti ta timelaps, čeprav zelo v jesenski sezoni ne bomo imeli nič drugega za saditi ali pa karkoli, tako da se nam nikakor ne mudi, da bi mogli karkoli hitro opraviti, ampak lej sem rekel, hočem tudi jaz malo še s temle mulčerjem delati, ker že dolgo nisem, tako da lahko zelo za začetek epizode naredimo en fajn timelapse iz tega. Ampak preden pa gremo na timelapse, pa naj te povabim na največji slovenski gaming dogodek oziroma festival Game Gang Show, ki bo letos od 31. marca do 2. aprila v Ljubljani na gospodarskem razstavišču. A kje kupiti karte? Pa posod, dobiš jih na Petrolu, Eventimu ali pa na Game Gang spletni strani, ki je dol v opisu. Če si pravi gamer ali pa navdušenec nad sodobno tehnologijo, tega res ne smeš zamuditi, ker te čaka ogromno. Od tekmovanj v e-športu, govorimo FIFA, Valorant, NBA 2K, zraven vsak dan raznolik vsebinski program, ekspodel pa še jaz bom tam za vikend. Sprobaš lahko VR ali pa se pomeriš v kaki retro igri in spoznaš vse ostale velike ustvarjalce iz področja gaminga. Tako da, se vidimo na Game Gang Show v Ljubljani, zdaj pa nazaj na video. Evo, pa imamo zaključen na začetku tak zelo fajni in hiter timelapse. Jaz lahko tole zložim in zelo, ker je vse premulčeno, si tako šestar kot tudi naš Diablotov mulčer zaslužita en fajni tuš, bi lahko rekli, oziroma eno fajno pranje. Zdaj pa jaz se bom seveda domov odpelil kar po tati lepoti med polje, zaradi tega, ker je dost hitrejša. In prejle, preden sem začel snemati epizodo, sem, ko sem bil tule okoli 6R, šel tjale na našo tovarniško cono, če hočete, in si pogledal, kako gre kaj naše produkciji za moko. In ej, moram reči, da če bo vse šlo tako kot mora, torej po planu, da se bo res do decembra vsa moka predelala, oziroma vse žito predelalo v moko, bo profita letos kar fajn in upam, da mi bo še letos, torej še do konca decembra, uspelo odplačati ves kredit, ker zaenkrat smo 170.000 evrov v kreditu, kar je, ja, kar velik. Mislim, da na Elm Creeku nismo bili toliko kreditu, oziroma vsaj ne tako dolgo, ker zdaj smo tu že kar nekaj časa v Orn kreditu. Ampak dobra stvar je pa tudi, da zdaj že čez dva meseca, oziroma tehnično gledano, čez en mesec, tam v začetku novembra, bomo šli prodajati jajca, ki jih bo tudi kar neki. Mogoče jih moram celo že odmaknuti od naših piščancev, ker se z nas zgodi, da nima več prostora. Nahranjeni pa tak so, ker smo jim jih nahranili v prejšnji epizodi. Zdaj pa tule skozi zadnja vrata. Ena bi dejansko lahko zaprl, tetale, ta bližnja, ker te gremo vedno zaradi lažjega ovinkanja. Potem tule skozi ta zadnja. Dajmo tole, mislim, da sam grem sem zraven. Ja, pa se bodo cela zaprla. Zdaj pa našega kerherja pa malo spučemo tole, naš vsran 6R traktor pa mulčer. Še ena stvar je, ki si jo bi pogledal, je koliko je traktor že pokvarjen, zaradi tega, ker sem nekje prebral, pa to je sicer res malo pozno, glede na to, da že več kot eno leto igram farming, ampak če je traktor, tako kot naš recimo, takle bolj malo pokvarjen, samo približno 15% recimo, je za popravilo treba plačati, mislim da, 1%, prodajne cene, da si izmislimo vse mogoče, ka bo trigger celo za grabu. Ja, bo, evo, je za popravilo treba plačati samo recimo 1400 evrov. Če bi pa ga je zdaj do konca znucu in bi ga dal čisto do 0% kondišena, to bo nekdo 0%, da bi bil tako pokvarjen, bi pa mogel plačati tam 9 do 12 tisoč evrov. Zdaj pa, če mi pametno razmišljamo, če popravimo 4x po jurja pa pol, je to 6000 evrov, namesto, če ga popravimo samo enkrat, ko je na koncu, je pa to
12,000 evrov. To pomeni, prijemo cenej čez, če ga popravljamo tak zelo sproti. Tako da bom jaz to začel zdaj delati, res nekoliko pozno, ampak boljš pozno kot nikoli pravijo. Tako da bom tudi za ostale traktorje zelo v prihodnosti pogledal, če jih je treba popraviti, če so že tam nekje med 25 pa 50%, to bi bilo glih v nulo. Zdaj pa te grem jaz tule ven in se zapeljemo nazaj v našo stransko garažo z RTK Stationom, zato da parkiramo nazaj tale naš mulčer tu, kjer je bil. Sicer bomo, ja, vse, kar je tule noter v tej garaži, letos še rabili. Tudi tistole veliko trosilko oziroma trosilc za apno, ampak to še ne zdaj, seveda. To je bolj tam februarsko, marčevsko pravilo, preden se gre sadit. Zdaj septembra se z njim še nijemo kaj započeti. Prej sem omenjal piščance, da vidimo, kak so kaj oni pa njihova jajca. Ok, ena paleta je. Nekaj je, zdaj do novembra se jih bo še par naredilo, zaenkrat jih imamo tukaj 5. Tako da upam, da jih bo čim več, ker bi bilo fajn spet malo profita dobiti tudi iz piščancev, glede na to, da jim fidamo tak dober cracked corn. In zato, da bomo pogledali, koliko se jih bo na novo naredilo, jajc seveda, bom šel kar spat do enega 2. oktobra. 1. oktober bom preskipil, razen tega, kakor bom po mojem gledal, kako je z used machinerijom, pa da vidimo, kaj nas čaka potem. Čeprav nisem naveraval, se vseeno moram 1. oktobra tukaj ostaje, zaradi tega, ker pogledajte, kaj smo najdli v used machinerijo. Lizardov Universal Tanker Trailer Package. In zakaj je to dober? Mi imamo zdaj tovornjak, seveda, ne? In takle zelo velik tanker, 30,000 litrski, bi nam prišel kar zelo prav za tovorjenje vode. Poleg tega je pa super, ker lahko tovori tudi dizel, AdBlue, vodo, mleko, če bomo imeli kdaj krave, tudi vse vrste drugih tekočin, ker je pač univerzalen. Verjetno ga moraš malo fajno prat od znotri, če enkrat voziš mleko, drugič bencin oziroma dizel, ampak ajde. Tole bi bilo fajn imeti, zdaj. Tja, pa pogledamo gor. Pogotovimo, da mi tega ne moramo imeti. Zdaj, razen če bi jaz prodal moj stari tatle trailer, ki je sicer vreden samo 5000 evrov, ampak le nek je. V naslednjih mesecih bomo itak dobili, upam da, kar neki dodatnega profita iz moke pa jajc in vsega, tako da bom jaz si upal vzeti še 30 ali koliko, ne, več kot 30, dajem. Očitno še 50 jurjev kredita, tako da bomo na 220 tisoč evri, zdaj pa preden gremo tistega kupiti, ali pa veš kaj, bomo najprej kupili, pa potem prodali starega, tako ponavadi delam. Lahko bomo dali tudi gore extension, kakor zgleda, na 50 tisoč litrov in 10 tisoč evrov, ampak jaz ga bom pustil kar standard, 30 tisoč je za enkrat dovolj, več itek ne rabimo. Barvo bom pustil črno, tako tovornjak, design color. Pa je lahko takle John Deere. Evo, to pa dejansko dobro zgleda. Škoda samo, ker ne moremo imeti nobene kromirane barve za platišče, ampak tudi ta zgleda je kar v redu. Tako da, tole bomo nabavili. Kupi za 52 jurjev. Tule imamo še eno fajno John Deerovo zadevo. Nekega, se nema je to, kakak se te šteje traktor, nekaj opasan za gozdarstvo, ampak tole pa res ne rabimo. Zdaj pa, s čim je bilo najlažje pelati, bom jaz kar pograbil tule 7R najverjetne, ja, pa da vidimo, kje sloh imamo tatle vodni tanker, tule v zadnjem delu bi mogel biti, res je. In se bom kar 7R-om odpelal in ga zvozil na trgovino. Veš, kaj me zanima, lahko bi dejansko probal, mogoče bom pustil 7R-a pri miru, ker itak moramo iti potem še s tovornjakom nazaj na trgovino, zato da poberemo tati novi trailer. Če ima naš tovornjak, slučajno, po kakji možnosti, zadi tudi možnost priključka navadnih trailerov, torej če ima navadni trailer hitch. Mislim, ne vem, zgleda bolj švoh, ne vem, a se ga da predelati, da bi imel, ampak le, probamo lahko probati nigri, če ne bomo pa poslali ali traktor ali pač tovornjak z workerjem dolta do trgovine, pa bomo potem z drugim pa prepelali še tale Joskino trailer, da zraven. Gleda mali in ugotavljam, da niti če bi hotel nastaviti gor trailer hitch ga ne bi mogel, tako da, ja, škoda, ne. Nimaš kaj, gremo mi tej direktno na trgovino z tem našim tovornjakom, zato da prepeljamo ta velik trailer nazaj. Zdaj mislim, da bi bilo pametno, da jaz to kar na workerje nastavim. Se bo že znašel, itek je tovornjak tudi malo hitrejši, zato bom njega uporabil za workerja, ker bo tudi nekaj več časa rabil, da se tja prepele, ker workerji pelejo bolj počasi pa bolj zmerno, upam, da se mi sam kam ne zabije. Noter imamo še 4000 litrov vode, tako da glede na to, da smo oktobra, ne bi bilo to še nujno, ampak veš kaj, lahko spraznemo v enega izmed rastlinjakov, zato da zdaj ne frokamo teh 4000 litrov vode, lej. Pa bom kar v tetgale, ta zadnjega tukaj le spravil vse skupaj. Takole, lepo ostro vinek, zdaj pa unloadamo to vodo. Mislim, da bi moglo vse pobrati, ker te kapacitete ima 20,000 litrov, pa več kot
pol leta je že naokol, tako da je zihar že kar prazno, ja, takole lepo, evo. Zdaj pa mislim, da tovornjak je šel po glavni cesti, jaz bom pa šel tule, ko je mal bližnica med polji, mal bolj rukasta sicer, ampak je. Zgleda, da sem se zmotil, tovornjak je dejansko šel po isti poti ko jaz, ampak dobro, očitno je malo worker na ovinkih bolj šel počasi, pa smo se zato takle skupaj srečala tule brez čakanja en drugega. Zdaj pa bomo potem naredili glih obratno, bom pa traktor domov poslal na workerju, pa bom za tovornjakom šel jaz sam. Bomo kar reperali, repaintali, čeprav ne bilo potrebno, pa le dobimo nazaj nekih 6600 evrov. V redu, 7R je lepo popravljen, nič mu ne fali, oziroma nič se ni kaj obrabil v zadnjem času. Pa evo, točno 7300 evrov imamo, kako lepo. Mislim, da je točno toliko tudi cena novega takega tank trailerja za vodo, ki sem ga pravkar prodal. Ampak to bomo kmalo spet zmanjšali, ker bomo najeli evo workerja, da prepele našega 7R-a tule direkt na farmo. Upam samo, da ni tati target, ki sem mu ga postavil unreachable, zaradi tega, ker so glih tam neke piščanci, pa da se ne bo slučajno njih zabil, ampak mislim, da ne bi smel biti problem. Pa tudi zelo gledam, šleper je oronko sran. Moramo ga eto prati, šlepera še pa nisem prav, odkar sem ga dobil, pa zdaj tudi ni več toliko malo časa od takrat. Tako da ja, ne bi bilo švoh. Ampak ja, pa imamo Lizardov Universal tank trailer, mislim, da 30 ton, kolikor je pač znaša polna teža, plus ne vem zdaj, koliko je sam trailer težek, verjetno malo več, 35 ton bi mogel tale šleper brez problema spraviti po bregu gor tudi. Poglej to, pa tudi tokrat sva z workerjem prišla točno skupaj domov. Zdaj, tetele prekolice pa ne bom več mogel dati v garažo, zaradi tega, ker mislim, lahko bi jo tehnično gledano dal, ampak bi mi stala direktno v sredini garaže, ker v obrobu preprosto ni več placa, če hoče sploh še mimo priti, tako da jo bom jaz parkiral zraven tele garaže, zdaj pa, le, čeprav sem rekel, da se bom probil držati tega, da bo čisto vse pod streho, da bomo imeli dovolj garažnega prostora, ampak za take velike trailerje je po eni strani skoraj brez veze, ker so res prevelki, no. In jih tule noter nimamo kam dati. Mogoče, ja, samo pol bodo tudi izhod ven iz tetele garaže kar blokiran, če jo dam tule zraven ta velike prkolce. Potem pa še spad do 2. oktobra. Ja, pa sem se malo zaspal do 1. novembra. 2. oktober sem preskočil brez krvi, ni bilo nič pametnega v used machinery. V bistvu je tole dvoje, kar je še zdaj tukaj v used machinery. Tole je pa prav zanimiva zadevica, ej. Dual auger grain cart. Wow, 77 kubikov, ampak veš kaj, toliko velikih pol še pa nijamo, da bi rabili take velike grain karte, zaradi tega, da se naprimer z šleperji ne voziš glih po takih le hribovitih poljih, ampak to prije mogoče čez kakih 30-40 epizod šele na vrsto. Kar pa prije danes na vrsto pa je, upam, da so piščanci bili v tem mesecu, kakor sem jaz uradno spal, dost aktivni in da so dost jajci zlegli, zato ker če ne bomo še večje minuso, kot pa smo bili. Ja, tule imamo kaj, še 2,5 palete približno, torej smo na 7 paletah pa pol. To načeloma ni švoh. In tete palete bom jaz kar naložil z avtom, ker zdaj že nekaj časa nismo z avtom pelali nič, mislim, da na nobeno prodajno točko, je pa si, v zadnjem delu garaže. Seveda bomo pa potem že decembra imeli pa dost večje delo, kjer pa bo nujno potreben tovornjak, ko bom pa vozil moko. Ko govorimo o moki, glih bi bilo fajn pogledati, kak sploh je kaj moka, oziroma koliko je imamo v Marija. 79 tisoč litrov, oziroma to je dejansko 2 litra še fali, evo. 80 tisoč litrov moke, ti si pa, ja, hecn. No, iz tega se bo dalo neki fajnega denarja zasluži, sam upam, da 80 tavžent, to mislim, da ne bo šlo v en tovornjak naenkrat, mislim, da bo treba 2 furi pelati. Ka si hecn. Neki denarja bo seveda tudi iz jajc, tako da tudi tega ne smemo zanemarjati, pa glede na to, da je 80 tisoč litrov moke tam noter v storingu, pomeni, da imam že zagotovo 20 ali pa 30 tavžent še zuni naložene oziroma razmetane dobesedno, kar je kar, ja, kar neverjetno. Takole, tatihle par tisoč litrov jajc na avto gre v nulo, dajmo samo zavezati se skupaj 10800. Prodajna točka, kamor pa danes gremo, pa bo, najdem jaz jajca, ki so tule bolj na vrhu, primerjavi s Cracked Cornom, november 4200 evrov, super, na kooperativ, to je pa spet druga stran mape, tak da se bomo tja vozili kar ja, par minut. A, smo tule, evo. Zdaj pa hitre ocene, tole bi moglo biti nekaj čez 40 tavžent evrov, seveda, če bo več, se jaz niti približno ne bom branil. Pa da vidimo, koliko bomo dobili. Treba je upoštevati še okoljski dodatek, tak da zna biti več.
Tudi res je bilo 47 tisoč evrov navadnega zaslužka in še 4700 evrov okoljskega dodatka. Kako smo sploh mi z okoljskim dodatkom? A sploh imamo v redu oceno, ker jaz zelo zadnje čase pa res nič ne sredam tega. Skupaj imamo 83%, kar je 10% increase v cenah, ok. Ampak, se da to bolj podrobno pogledati, kjero polje ima kako oceno, ali kako se to vidi. Ekonomske analize jaz glih ne bom rabil, jaz bi bolj rabil, kje mi kaže, koliko je okoljska ocena za posamezno polje, kdo ve, ki se to dobi. Ne vem, je bila kaka sprememba, ali sam jaz na robe kaj gledam, ampak vem, da je včasih res bilo, da si imel za vsako polje posebej okoljsko oceno in potem si tule v environmental skoro videl skupne vrednosti, tako da pH vidimo, da je zelo nizek, že če to izboljšamo, pa weed control, ki ga letos nismo nič delali, bi znalo biti, ja, dosti boljš. A, evo ga tega, le, nisem dovolj zoom ina očitno, torej, kam imamo zgorno, imamo čist malo manj, nitrogen, ok, ni fajn bilo pognojeno, tatle ima 98% oceno, to je v redu, kaj pa tole polje tu, je, samo 69, torej, pH, čist, neč, pa tudi, ja, nismo nič špricali proti plevelim, bi bilo pametno, da se letos malo bolj potrudimo, pa vse naredimo, tako se šika. Zdaj pa pičim jaz z našim avtom domov. In čeprav bi lahko že novembra s tem začeli, pa se mi zdi, da ne bo potrebno, ker lahko vse naredimo naslednje leto, bo pač naslednje leto šlo nekoliko počasne čez, pa bomo zdaj malo več mesecev preskipali. In bom ja, tako sem rekel, zelo preskipil do decembra, ko nas čaka pa druga taka res velika pošiljka za zvoziti in to je moka, ki se tule glih pred mano na levi že fajn nabira. Da vidimo, če se bo slučajno videlo, Marija, ja, res kar ogromen kup imam tamle, tak da bo tega kar dost. Tak da bom zdaj preskipil direkt do decembra, 2. novembra se niti ne bom ustavljal, ker novembra mislim, da nijemo kaj posebej drugega za prodajati. Bomo pa zato naslednje leto imeli vsak mesec skor ena epizoda, oziroma bo šlo vse skupaj bolj počasi in ne bom toliko časa preskipil, preprosto zaradi tega, ker bomo imeli vsak mesec kar precej enega dela, seveda govorimo, prvo moramo vse skupaj potrositi z apnom, potem moramo vse pognojiti in potem še pošpricati za pleveli. Tudi naš avto je presenetljivo rato precej umazan, pa se ne spomnim, da bi ga, ok, razen tistih zadnjih 100 metrov pred kooperativom, ko je tista drt potka, oziroma pač ja, makadam bi rekli, drugo se je sam po cestah vozil, ne vem, za ko je tako fejs v stran. Bomo ga zelo očistili lepo med tem prednjez do konca, rikvercam tole. Evo, se bom tule ostavil. Kerher, pa še tole opravo. Danes bomo pol epizode po mojem samo prali naše mašine, ker jih zadnje čase ja, nismo glih bili dosledni pri tem. Tudi prkolca verjetno ni glih najbolj čista, tako da sem še za njo malo potrudil. Čeprav je pa res, da se na prkolci skoraj nič ne vidi, oziroma se niti ni videlo, da je bila karkoli umazana. Zdaj pa, evo ga, takle čist v kot, oziroma še malo bolj v kot bi lahko sto parkiral, zelo sem se prav slabo naredil. Evo, vidiš, to je pa malo boljši rekverc. Pa da ne bo glih zgličeno, evo, bom jo malo bolj ven postavil. Zdaj pa je za novembra to, kar rabimo narediti. Polja zelo lepo počivajo do enega februarja, ko smo začeli zopet z njimi ukvarjati. Mi pa se vidimo decembra. Decembra nič kaj posebej uporabnega v used vehicle sale, razen tale Jugendrih, karkoli nakladač, ki zgleda zanimivo, ampak nam ne koristi glih, ker če že moramo kaj nakladati, imamo itek naš 6R-ov frontloader, ampak itek ga tudi ne uporabljamo razen za tiste ta velike cracked corn palete. Zdaj pa evo, decembra smo, kar pomeni, da bi mogla biti cena za našo moko neverjetno dobra. 1938, to je neka malo stari. Aj, dobro, 1943 je najvišja, pa 1980 recimo na Bakeryju, ok. Dejansko tole ni šlo, zgleda, da cene še rastejo, tako da upam, da se je vsa moka naredila. Če pa ne, pa dejansko ni problem, ker če še rastejo cene, po 2. decembra cena še vedno zelo tule v okviru novembrske, januarske, zelo visoka v glavnem. Zdaj pa da vidimo, koliko še ostane. Še 16.900 litrov sorgama. Ja, to je še kar nekaj, pa 100.000 litrov moke imamo na zalogi. Ti si ja hecen. Tule vidimo, da je tomato to preveč, out of space, ok, solate je zgleda še dost, pa vodo bo tu treba dotočiti, kdaj se že to prodaja? Januarja je v redu cena za vse te stvari, lettuce, strawberries in tomatoes.
Zanimivo, da za jagode ni zmanjkalo prostora za Paradise Pa, to je meni kar malo hecno. Pa veš, kaj bomo naredili za ta čas? Dajmo vklopiti solato, pa izklopiti Paradise na tehle dveh greenhouses, zato da ne bota zdaj v prazno delali Paradise, če ga ne morata več. Tako da bomo imeli še malo več solate letos. Zdaj pa naš Scania Streamline pride zelo upoštev, še bolj kot pa je bil prejle v redu, zato da smo pripeljali domov nov vodni tanker, ki ga bomo verjetno v naslednji epizodi malo boljš uporabili, ko bomo našim greenhouseom dotakali vodo. Ampak zdaj grem pa jaz s temle direktno na našo industrijsko cono, na mlin, kjer bomo naložili, lej, koliko moke bo pač šlo, toliko bomo naložili, jaz ne vem, a bo to... Mogoče 40 tih palet, mogoče 60, vem da 66 palet je največ, kar sem jih od enkrat spravil. In tudi če bomo naložili 66 palet, imam občutek, da če vštejemo še vse, kar imam zunaj, torej vse palete, ki so še zunaj pred tovarno, bo tole treba pelati več kot dvakrat danes. Ali pa vsaj dvakrat danes, pa potem pustimo tistih par palet še za jutr, ko bo se še preostanek sorgama predelal. Zdaj greš leper po dokaj ravni, mogoče malo uphill cesti, tam skor 80. Me pa prav zanima, kak bo pa šel pol, ko ga naložimo za 60 tonami moke. A bo še potegnil tak, ali bo tu tam nekje bolj v 50 do 60 km na uro okvirju. Zdaj pa da vidimo tole, kak se že to odpre, sem že skoraj malo pozabil. Aha, ne, napačna stranica. Torej moramo odpreti tole, evo. Zdaj pa se moram jaz tudi parkirati, tak da bom imel čim manj enega dela z nošenjem in nakladanjem. Da bomo imel čim bližje, pa hkrati ne preblizu. Mislim, da bo tole kar idealno. Dobro ste se to spravil, zdaj pa kar še ugasnemo engine, zaradi tega, ker s tem se bom verjetno ukvarjal kar nekaj časa, le koliko imamo moke. Pa še 100 tisoč litrov je noter, 104,6. Tako da, ja, grem jaz to naložiti, pa se vidimo, ko bom fertik. Prva runda naložena do kraja. Zgori bi mogoče še šla kaka paleta za jajce, ampak to je pa tudi to. Tako da več ne gre, do kraja smo naloženi, ampak pazi to. Vse, kar vidite tule spredi, plus še 52 tisoč litrov, plus še približno 17 tisoč litrov, kakor se bo na novo moke naredilo, je treba zvoziti. Oh, pa tam imamo, čekaj, še bale, le. To bi tudi lahko mogoče kar zelo prodali. Se decembra je itak dobra cena, kje si... Stro. December najvišja cena 138, Bales ima celo 141 najvišjo ceno. Ej, ko smo glih tu, a imamo kak priključek za devo, s čim lahko jaz to net potisnu, ali damo kar z rokami, po mojem, ja, da se ne bomo zabavali. Zdaj pa da vidimo, če bo to šlo, cel kupček, evo ga. Ne se bo to zelo počasi pa tako prodajalo, ampak lej, en kupček nam da skor 9 jurjev profita. Zdaj bom jaz to vse probal zmetati noter, pa bomo potem pogledali skupno vrednost, koliko smo zaslužili iz sold bales. Hvala Bogu, je to posebna kategorija, tako da ne bo mešalo s tem, kar smo že prodali ali z moko, ki jo bomo, oziroma tisto, kar smo z jajcami prodali prej. Evo in to je to. Še kar nekaj smo dobili, 111 jurjev, to pa ni švoh. Dej da vidimo, sold bales, 50 jurjev smo dobili sami iz enega polja, izbal, ni to švoh. Nice, zdaj, pa gremo, zakaj sem dvakrat kliknil, še 66 tavžn litrov prodat. Zapremo stranico. Jaz bom tole, čakaj se ne vem, je za to zagrablo ali ne, tle moj U, da vidimo right back na, na left front moramo imeti nastavljeno, evo, zdaj pa... Vse sploh nisem pogledal, še vseeno nekam to pelem. Flower, najvišja cena z 1986 je na Bakerju. Ampak jaz imam ful občutek, da se bom na koncu itek vozil nazaj sem na Cooperative čez celo mapo. Po drugi strani pa, veš kaj, bomo kar šli na supermarket in to, zaradi tega, ker takoli tako bi potem mogli za novo pošiljko priti nazaj sem, zdaj pa če se pelemo pa tih 200 metrov bolj nižje tale do Cooperativa, pa tudi ni nobenega problema. Zdaj lih voj zemlega, zdaj bo pa čajt prodaje, veš koliko bom zaslužil, stari. Šesn, jaz imam tak 120 tisoč litrov moke, pa vsak liter je vreden 2000, mislim, 2000 po 2000 po 1000, ta ne. Torej bo to 250 jurjev, pa 50 jurjev je bilo bal, pa 50 jurjev je bilo jajc, oziroma ja, 48. No, pa vidimo, da tudi z čist polnim loadom gre tatle šleper zelo, zelo lepo. Zdaj se potegnu... Tam 80 na uro po ravni cesti, malo nazdol, malo nazgor, se ne vem, kako se to sploh šteje. Malo ga še moram naprej dati, zdaj pa bomo prodali najboljš od vzadi stvari, zaradi tega, da ne bomo potem imeli problema pri zavijanju, ker če bi v sprednjsko šli tole prodajati,
ja, bi se lahko pojavilo preveč teže na zadnji osi in bi imeli potem težave. Me zanima, koliko tega le bo sploh Bakery vzel, če vse. Ponavadi ni nujno, da se vse proda naenkrat. Ja, wow, 116 tisoč, ok, to je vredo, ampak kaj pa je ostalo? 6 tisoč litrov čisto spredi, zaradi tega, ker je šleper predolg, da bi se vse naenkrat naredilo. Come on, da zdaj moram tole še naprej zbezlat, da se vse proda. Takole, tole moram še obrnati. In tudi tole je apparently izven triggerja in še tole je apparently izven triggerja. Tako da, če si komu ljubi vse to seštevat, jaz sam vem, da smo na 250 tavžen teorijah in da imam še 70, se upam trditi, 70 tavžen litrov tele moke za prodat. Kaj si nor, tole pa ni šoh. Še enkrat se bomo res čist zraven parkirali, zato da ne bom imel dalet za nalaganje. In ja, mene pa čaka še 10-15 minut, nekako mi je že prej točno vzelo novega nalaganja vseh produktov. Druga pošiljka je pripravljena, mislim, da mi je uspelo tudi tule noter spraviti vseh 66 tisoč litrov, zaenkrat jih je prevezenih samo 54, ampak evo, vsega skupaj je pa točno 66 tavžen litrov in tudi kot vidim, bo treba tovornjak počasi že popraviti, ker kot smo rekli, bomo jih zdaj popravili malo bolj redno, servisirali in popravljali vse skupaj, zato da bo potem manj stroškov iz tega. Zdaj pa tole peljamo, čeprav imam občutek, da bo Bakery zele enkrat med to rundo, čudno, da niže med prejšnjo postavil cap na to, pač kar lahko odkupujejo, oziroma da je verjetno samo neka omejena določena količina, ki jo lahko zamejo. Predvidelam, da bo to tam nekje na 100 tavžen litrih, no ampak tisto, kar bo pa ostalo, bom pa pelal potem dol na kooperativ, ki ima za tistih 20 evrov nižjo ceno, kar je pa še vedno zelo v redu. Še en request za šleperom tule v supermarket, pa bi bilo v bistvu dejansko zelo fajn, če bi mi kar vse, kar imamo tule vzeli, oziroma vse odkupli. O, lej, celo pešec se je lepo ustavil, no to mi je pa všeč, lepo videti. Zdaj gremo pa čist nazaj, pa po mojem se bo spet zgodilo glih to, da mi bo tule v zadi ostalo. O, pa dejansko ne. Zdaj pa ostalo čist tam v zadi, na zadnji strani. O, come on, kar nekaj, ampak ej. Pogledajte vi naš dnar, oziroma pač našo banko, whatever. 6000 litrov je nekje ostalo? Aha, seveda, logično. Tule čist za zaveso, sploh nisem niti videl tegale. Dejmo mi prvo samo odvezati vse skupaj. In še 12-13 tisoč evrov bomo tule dobili ven le. Sam moram spraviti vse skupaj malo bolj v trigger. Zgleda, da ne bo šlo drugačko pa da odprem stranico pravilno. Ker, ja, drugeč imamo težave. Evo, tako pa bo. Pa zmečem vse v trigger, po možnosti toliko hiter, da bo se vse prodalo tako lepo od enkrat, pa mi ni uspelo niti to. Wow. Zdaj pa bo, tole se do konca proda in smo skor na 400 tisoč evrih, pa ti si ja hecen. Zdaj, imam se sicer en load pripravljen, ampak a veš kaj, jaz bom tisti ta drugi load prišparil za 2. decembra, čeprav bo verjetno cena mogoče malo nižja, ampak zato, da se še tistih 16 ali 17 palet spona, ki se jih bo še do sorgoma, upam, da bodo jutri fertik, ne moramo biti zagarantirani, ampak lej, ne bi bilo pa zagotovo ne slabo. Tako da do to cajt bi jaz, v bistvu je kar brez veze, da bi jaz zdaj šleper sloh vozil domov, tako da sem obrnil pa ga kar pustil tam, se pač teleportiral domov, ker pač ja, to tu lahko naredimo, šel spad do 2. decembra in bomo potem prodali še preostanek moke, ki se bo v tem času sponala. To bo, ej. Upam, da lahko prijemo čez 450 tisoč evrov. Res je, da imamo še kredit, to moramo upoštevati. In da je tole moka približno 1,5 leta, ker je bilo kar nekaj moke še od preteklih let, oziroma žita še iz preteklih let, ki smo ga letos predelali, ampak ej, vsak profit je dobrodošel. Jaz se bom kar parkiral, na loadu bom pa potem vse skupaj, ko bomo tak daleč, oziroma ko bomo prespali do decembra, dajmo samo gasnati luči in mašino, zdaj pa la grem jaz domov. Zdaj sem šel kar v našega kombajna, ampak se je zelo, zelo blizu tule. Čeprav je ura šele 12, gremo mi kar spat, mogoče pogledam še use machinery enkrat za zihar, nekaj novega. Sicer nam tole ne nuca kaj dosti, ampak ej, tole pa prav lepa mašinca, Fintvario 1100 MT. Tega mislim, da sem že enkrat uporabljal na enem streamu ali na neki seriji, ko smo ga streamali. Mislim, da je bil Kalmsden in to je res dobra mašina. Ampak dobro, mi tega zdaj itak ne bomo kupovali, ker je nepotreben. Rabimo pa namesto tega še eno rundo prodati. Še eno rundo moke prodati. Ura je 9. O, celo sneži. Malo čudno za Južno Ameriko, ampak dobro. Zdaj pa mene zanima,
a se je vse naredilo ali se še vedno ni vse naredilo. Sorgen Flower, še vedno ga je 8000 litrov. A si hecen. Ja, ampak, a veš, kaj bom rekel, teh 8000 litrov bomo pustili, oziroma, veš, kaj bom, počakam lahko, ne vem, do ene 12-ih, odvisno, kak so kaj cene zdajle. Cene so više kot prej. What the hell? Plus zdajle sem se spomnil, jaz sem vse skup prodajal na supermarketu, ki je imel pa prej, mislim, da nižja cena, ko pa bakery, zato pa ni bilo nobenega limita, ker bakery je bo na vsaki mapi vedno imel limit, ne vem, 10, 20, 30 jurjev prodaje. Dobro, no, v vsakem primeru, le, zelo ima supermarket najvišja cena, torej gremo do njega. Sicer malo pada, ampak je še vedno predvsej nad tetima dvema, gremo, ki je naš tovornjak. Evo ga, jaz bom več kaj naredil, ta čas da tole naloadam, pa pol bom še en malo počakal, da se še predela teti sorgam, tam do ne 12-ih enih, ki je več dle, pa ne bom čakal, zdaj odvisno, koliko dolgo bo to kaj rablo, pa pa le, če bo vse bo, če ne, pa bom pač tistih par tisoč litrov moke pustil pa za naslednje leto. Ali pa jo mogoče prodal celo januarja, se januarja, dobro, ni več tok velika cena, ampak tak velik padec pa spet ni. Evo, še zadnja paleta moke. Čeprav, no, ni čisto zadnja, ker imamo še, če pogledate desno spodi 6000 litrov sorgama, pomeni še 6 palet bi se lahko sponalo, ampak kar imamo tule je vse. Zdaj, zakaj sem te 4 dal tudi tako malo čudno in jih nisem lepo zložil, je samo zaradi tega, ker je potem bolj lepo razporejena teža, že tak sem preveč naložil sprednji del in premalo zadnjega in je malo manj stabilen tale naš tovornjak, ampak dobro, mogo bi biti čist v redu. Jaz lahko stranico zaprem, še enkrat prevežem vse in čekaj, jaz sem zdaj, aha, odvezel. 31.000 litrov, torej dejansko še polovica celotnega klepera je polna. Malo manj recimo tiste 2000 litrov ni panike. To pomeni, da če smo dobivali po približno 100.000 evrov na furo, malo več, bi tudi iz tega lahko dobili še približno 60 jurjev, če še moja matematika kaj šteje, zdaj seveda ne vem, koliko točno bo zdaj prištetega še okoljskega dodatka, jaz vedno računam samo običen price, ampak da vidimo, jo, koliko lahko zdaj do konca zaslužimo, jaz upam, da evo, dejansko bi lahko prišli do 450 jurjev. Pol pa odvisno, koliko bomo odplačali kredita, najverjetneje kar celega, ampak bomo videli, koliko točno nam bo pa ostalo še potem. Jaz se bom že kar med vožnjo odprl stranico, ker vem, da bom mogel vse skupaj malo še prestaviti. V zadi se bo prodalo vse, ja, v spredi pa moram jaz poskrbeti, da postavimo še tati preostanek v trigger, čim prej jaz hočem pa vsaj tole v enem šusu prodati, prosim. Yes, mislim, da bo uspelo, daj se še ti obrni, ne, oh, come on, ni mi ratalo, tako da bomo v treh delih tole imeli. Ampak dobro, evo, še neki environmental, skoraj 466.000 evrov. Zdaj pa se vete kaj, prvo, ko dobiš veliko soto denarja, prvo, ja ne greš nič kupiti, ampak greš pokrit svojih 220 evrov kredita. O, kaj je to fajn, ko ti samo kredit zginja, sicer ti tudi denar zračuna kar dost gre dol, ampak 246.000 evrov. Brez kredita, pazi to, to je pa insane. Je sicer res, da moramo s temi 200 jurje zdaj preživeti spet skoraj eno leto, glede na to, da neke take velike prodaje ne bo zdaj skor celo leto, verjetno bom tudi jajca sem razmišljal, da bi letos namerno ne prodajal junija, ampak da bi jih prodajal samo in izključno novembra, ker le tistih 300-400 evrov na 1000 litrov jajc se bi mogoče na koncu za ene 5 do 6 jurjev poznalo, kar pa tudi ni šlo, če te gledaš. Sploh, če ne bomo denarja nujno rabili, zdaj, če ga bomo nujno rabili za kak nov nakup, pol seveda jih bomo prodali junija, drugač pa bi se skor bolj splačalo novembra. Ampak no, dan sem pa res celo epizodo ponucil oziroma preživel v temle tovornjaku in mislim, da je edino prav, da ga je zdaj tak fajn operem, ker je že precej umazan, pa sploh nisem zmerkal tega, ampak le, tule v spodi se takle vidi na tehle obročih, da je že čist rjav, se nema je to osnovna barva ali ne, ampak mislim, da je to kar umazanija, tako da ga bomo lepo očistili, tudi parkoljco bomo lepo spucali, ker le, pričakoval bi, če smo moko tovorili, a veš, da se je kaj prašilo in je cela umazana, tako da bi to bilo fajn, potem pa lahko tole parkiram, dvomim, da bom zelo kaj dost rabu še tale tovornjak v naslednjih mesecih, tako da ga lahko čist lepo do stene, ne rabim ga nič v kako umestno pozicijo spraviti. In ja, dejansko je bila umazanija na vseh tetih le priključkih in obročih, zaradi tega, ker je zdaj vse lepo svetleče črno, taka barva kot tudi mora biti. Zdaj pa moram jaz brez, da bi kaj zlomil ali pa potegnil za sabo, evo, prepeljati tovornjak tule čim bližje k steni in ga potem seveda do konca pa zrikvercati.
Parkolca je fajn zrekvercana, samo še tovornjak je malo off, no bi rekel. Tako da ga bom malo jaz brez parkolca takle popravil, pa potem sam še mogoče parkolca malo bolj nazaj potisnil. Toliko da bo, ne bo toliko spredje blizu vrat. Mislim, da bo nekaj takega več kot v redu. Mislim, da tudi zdaj ne bo šlo ven, ne, še vedno smo zagličeni, tako da kot ponavadi se moramo potem nekam drugam tipijati, da lahko pridemo ven. Ampak le, ura je 1:30, tako da smo kar nekaj časa še tudi v 2. decembru porabili. In tule bomo danes zaključili epizodo, če ste uživali, stisnite like, naročite se na kanal za več takih vsebin in se vidimo v prihodnji epizodi, ko štartamo januarja z novimi opravili na poljih, ker danes smo bili celcati v šleperu. Naslednjič pa ne bomo. Tako da ja, lepo se imejte in se slišimo prihodnjič. Čau!